Dobro jutro, lepo zdrav, drage dame, dragi gospodje, takole pa smo zakorakali v tretjo adventno nedeljo, krasen, čudovit dan. Danes bo seveda prežet z eno tako pozitivno energijo. Jaz moram malo zajeti, draga moja družba, tale moj dih, ne, in zadah in kakorkoli vse, zato ker vam tukaj tako polno vse prijatelje oziroma družba je zbrana že tukajle. In predvdaje smo kar veliko stvari ne mogli postoriti, da bo vse tja do 12. ure tipi, topi. Zdaj da pozdravljam seveda vse tiste, ki ne vem, danes praznujete, ravno danes rojstni dan, ampak ja, vem pa, da je včeraj praznoval nekdo rojstni dan. Dragi Marjan Venišnik, vse najboljše ti želim, veliko zdravja, veselje, zadovoljstva. V nadaljevanju bo ena pesem prav zata in skladba oziroma ansambel Roberta Zupana. Zdaj lepa čisto na začetku, jaz moram danes biti zelo hitra, zelo na hitro govoriti, ker vse tja do 12. spraviti, vse, kar smo si zamislili, ja, bo pravi mači zalogaj. Takole, lahko povem, da imam zdaj lepo na telefonski zvezi nekoga, ki vas bo prav prijazno povabil kaj kmalo v njihov vrtni center, in sicer vrtni center Jehrc. Barbara se nam bo kaj kmalo pridružila z eno zelo pomembno, veselo novico, kam bodo odšle njihove božične zvezde, bomo izvedeli kaj kmalo. Drugače pa, ja, vrtni center Jehrc se nahaja v Šmartnu pri Slovenj Gradcu. Danes naš studio, kot že seveda naše prejšnje nedelje, krasijo božične zvezde, drugače pa pojdite tja, si izberite seveda svojo, različne barve imajo. Naj pa povem, da so Jehrci specialisti v tem, da sami pridelajo božične zvezde. Pred leti je bil trend malce drugačen, zdaj pa to je v bistvu en velik korak naprej in sami torej delajo te zvezde. Barbaro imamo zdaj na zvezi. Barbara, dobro jutro. Ja, dober dan. Polonca tem in vsem gledalcem. Tako krasno. Barbara, danes je nedelja. Kaj, ob nedeljah Jehrci počivate? Ali kako? Ja, sej veš, kako je rožce. Moraš se vseeno zaliti pa jih negovati, tako da do 12. malo delamo, pa potem smo pa malo fraj. Krasno. Zdaj, mesec december smo že pošteno zakorakali. Danes je tretja adventna nedelja. Kaj kmalo bomo tudi na naši mizi prižgali tretjo adventno svečko, seveda v nadaljevanju. Zdaj pa, Barbara, si lahko že nekako pogledamo, vidimo že ta program, ki ga ponujete v mesecu decembru, torej vrtni center Jehrc. Kaj vse je to? Ja, bili so adventni venčki, sedaj so bolj te novoletne dekoracije, razne smerekice, tudi aranžmaje za namize, potem pa seveda v veliki meri pa božične zvezde. Vas lahko obiščajo naši gledalci? Kdaj ste odprti? Kdaj lahko pridemo po te rožice? Pridete lahko od ponedeljka do petka od 8. do 18. ure ali pa v soboto od 8. z vami. Ja, tako super, ti si tam, Barbara, taka ena taka pridna bravljica, ki non-stop tudi v vrtni center prinaša novosti, ja, drži? Ja, res je. Eden mora skrbeti za te novosti. In ena izmed teh novosti, velika novost in novica je pa katera, Barbara. In mi vaščani, krajani, smo na vrtni center Jehrc še kako ponosni. Ja, hvala. Letos gremo prvič v Vatikan s božičnimi zvezdami, odpotujemo 20. decembra in do 24. bomo tam pripravljali svečano dekoracijo Bazilike svetega Petra. Krasno, damo en aplavz. Kar prid! Bravo, ker priti v tja je, bom rekla, Barbara, bila kar dolga pota, ne? Ja, kar dolga pot, že eno leto se nekako dogovarjamo, usklajujemo stvari, rožce, vse potrebne dokumente, kateri so potrebni, da lahko pridemo tja. Ampak dolga pot pa še vseeno pa je uspela in sem zelo ponosna. Krasno in tudi mi zelo ponosni. Barbara, v nadaljevanju še samo beseda dve, torej povabilo s tvoje strani, da seveda pridemo v vaš vrtni center. Ja, vsi, kateri bi radi eno lepo božično zvezdo ali pa karkoli drugega, vabljeni v vrtni center Jehrc, torej od ponedeljka do petka od 8. do 18. ure in v soboto od 8. do 15. ure.
Takole kratko, sladko, Barbara, mi dve se še v tem tednu slišiva, še pripravljamo torej božične in pa novoletne oddaje, tako da z veseljem bodo tele vaše krasotice krasile tudi naš studio. Pa ne samo to, jaz se ti seveda zahvaljujem tudi za sodelovanje Polonca in Klaudija z flower buketi, ki so, bom rekla, prava paša za oči, pa poslastica seveda, bom rekla, za vse tiste, ki imajo radi cvetja, ne? Tako je, res je, in v naslednjem letu naredimo še en prav poseben izdelek prav za vaju, za vajne poroke, tako da se že tudi tega zelo veselim. Krasno, super. Barbara, hvala lepa za danes, pa pridno naprej, ampak ne preveč, saj veš, danes je nedelja, za me najljubši dan, ne? In tudi malo počitka pride prav. Tako, res je. Hvala tebi, Polonca, in lepo nedeljo tebi in vsem ostalim. Krasno, srečno, nasvidenje. Zdaj pa res prižgemo torej tretjo adventno svečko. Hana, lep pozdrav tebi. Bom poprosila, da prižgemo torej tretjo svečo na adventnem venčku. Takole, krasno, zagorela je. No, tudi tale aranžma je delo torej vrtnega centra Jehart. Zdaj pa, preden seveda poženemo vso to muziko, vse te naše tukajle, ki že pridno čakajo na svoje točke, ne, še eno povabilo in sicer. Ena velika zadeva se obeta tudi našemu sosedu, Toni Mulec, ki je že vrsto let zvest svojemu športu, svojim ciljem, svojemu navdihu, in to je motokros. Odpravlja se na eno veliko zadevo, Dakar 2023, kaj kmalu bo se torej odpotoval tja, je pa seveda prej veliko priprav potrebnih, ne samo fizičnih, kondicijskih, ampak tudi en velik finančni zalogaj. Zato smo mi vaščani, Legna in pa seveda vsi prijatelji stopili skupaj, da mu takole na nek način pomagamo zbrati kar en zajeten kupček torej finančnih sredstev. Govorimo o 100 tisoč evrov, ja, to je en tak velik zalogaj, ne samo za njega, ampak vsak evro po evro torej šteje. Zato smo se mi zbrali in mu na nek način pomagamo, ne? Delček za delček, pa seveda takole že lahko rečem, da nekaj je Toni nabral, ampak vseeno, za kakršnokoli donacijo, za kakršnokoli prispevek, da se Toni v Mulecu torej uresničijo njegove sanjske, torej sanje in želje, kaj ti priti na Dakar, ni kar tako. Seveda pa lahko veliko in še več najdete na njegovi spletni strani. Zdaj le eno kratko povabilo, kratek utrinek, kako, kje ga lahko najdete v naslednjem prispevku. Sem pri Toniju, ja, in takole v zadju že lahko vidite veliko bokalov, veliko priznanj, medalj. Gre za en velik šport. Kakšen šport, kakšni so izzivi za Tonija v mesecu decembru, v prihodnje in kako mu, draga moja družba, drage gledalke in gledalci, pomagati na kakšen način, je najbolje, ne, da vprašam Tonija. Toni, pozdrav, za kakšen šport gre oziroma gre za eno velika zadevo, za en velik cilj, ki si ga zastavil vsi. Ja, pozdravljeni vsi. V bistvu pokali so še iz let, ko sem dirkal motocross cross country. Zdaj se v bistvu podajam na neko čisto novo zadevo, se pravi rally Dakar. V bistvu kvalifikacijsko tekmo sem že odpeljal. Teda zdaj me čaka glavna tekma Dakar. Pač ta tekma je, bom rekel, kar ima nikomu pusti, predvsem je pa velik finančni zalogaj. Tako da to bo zdaj moja največja tekma, prva v bistvu pred tekmo. Teda vsak mi reče, ko priješ na štart Dakar, ja si že zmagal. Si že zmagal, ne? Kaj to pomeni? Je bila to že v preteklosti tvoja ena velika želja, velika vizija, ker ena zadnja je to za takega športnika, kot si ti, in pa seveda za motocross, bom rekla, velika, ogromna zadeva. In odskočna drska. Ja, normalno. V bistvu vsem Dakarja sem sanjal že kar od malih nog ven. Da, v bistvu, ko spremljaš, v bistvu takrat je Miran Stanovnik bil več čas na televiziji, teda sem to vse čas spremljal. Tako da je že od malih nog moja želja, da nastopi na tudi tekmi. Predvidevam, da tudi malo sekirega voznika motocross enduro v Sloveniji, na svetu nasploh, ampak vse se v bistvu zaustaje, ko prije enkrat do te finančne plati. Nabiranje sponzorjev, organizacija je ogromna. Tako da to v bistvu za mene zdaj gre en velik življenjski projekt. In ja, zdaj sem to upam, da mi uspe priti tja. Ja, rekel si finančni zalogaj, mi smo danes seveda vsi zbrani s teboj, naše gledalke in gledalci, da ti Toni, ne, tako da ti dam roko, tako na nek način seveda pomagamo, kako ti lahko, ne, jaz imam v sebi danes eno čudovito krasno majico, je pa najbolje, da ti poveš,
Rekel si velik, velik zalogaj, ogromno denarja si že zbral, nekaj pa prav gotovo še manjka, ne? Ja. Da se ti izpolnijo želje. Ja, to sem zelo. V bistvu je kar velik finančni zalogaj, v bistvu to potrebujem preko 100 000 evrov finančnih sredstev, da pokrijemo vse stroške. Tako da v bistvu v prvi vrsti bi se predvsem rad zahvalil že vsem, ko ste me zdaj podprli. Podpora je ogromna, predvsem preko socialnih omrežij, začeli se že veliko donirati. Se pravi, da pač možna je donacija preko GoGetFounding spletne strani, kar bo tudi objavljen link. Možno je tudi donirati na direktno klub, na transakcijski račun. Zdaj pa v bistvu najbolj frišna nova stvar so platile majice. Polonca v bistvu že malo vreče, na malo se vidi dizajn. Te majice pa v bistvu se da kupiti tudi pri določenih mojih podpornikih. Bo pa možno, mislim, da bo že kar zdaj v današnjih dneh, bo aktualna spletna trgovina na www.tonimulec.si. In takrat grete po zavihek trgovina in tam se da poklikati majico, nakazati oziroma se prvi sporočilo in se majica vam dostavi po pošti. Ja, čeprav gotovo svoje že nimate za le pravi čas, da seveda si kupite majico in s tem načinom pomagate Toniju, a ne, pri zbiranju finančnih sredstev, se strinjaš delček po delček, kamen na kamen in seveda nastane, ne, lahko ena taka velika pomoč tebi, torej zastavljenemu cilju, torej majica, so tiste, vse te stvari bodo, torej linki objavljeni. Samo še to, kako je z ostalimi velikimi sponzorji, tudi velika podjetja, ne, lahko donirajo, imaš posebno brošurico, kjer seveda tudi nekako velja zaveza, ne, potem do nekaj velikih sponzorjev. Kako je s tem? Ja, v bistvu vsak evro mi je prav povedati, da z nakupom majca, donacij in vsem okoli. Normalno pa seveda iščem tudi sponzorje, večje sponzorje, ko v bistvu imam pripravljene stvari za njih, pakete. Te večje sponzorje bojo pač tudi predstavljanje potem na motorju, na dresu, v bistvu od paketa, koliko velik je sponzor. Teda te promocije bojo sprovedene in sponzorje bojo k temu primerno predstavljeni. Teda v bistvu za te stvari tudi lahko mene kontaktirajo prek moje spletne strani, tam so vsi podatki najavljeni in upam, da se še kdo najde. Veliko je še prostora. Še kar sem veliko oddaljen od tega željenega zneska, tega upam, da se še do najdemo. Dobrodošli. Krasno. Takole, jaz ti Toni želim veliko, veliko sreče, dober štart, krasen rezultat in seveda vse dobro v letu, ki prihaja. Hvala, upam, da mi uspe. Hvala vsem, hvala za podporo, pa upam še naprej. Hvala vam. Decembra vsi ljudi smo spet otroci, Miklaš obišče nas, možak dobroti, orihi, tatelji, Roglič, piškoti, v peharju čakajo, da slični smo. Pripeljal videk mraz, se je drželo, zapojemo na glas, še z njim preširno, njegov vesel obraz, pod kučno bilo, otrokom sto daril, sem razdeli. Nas bi pozabil, k molitvi nas je vse najprej povabil, na to pa k jaslicam še kar pristavil, vas je iz sreče stran božični dan. Trije dobri moži nam so spet prišli, trkajo na srce polni radosti. Trije dobri moži, še vrnite se, hvala sem vam za vse, lepo nam je. Nas ni pozabil, k molitvi nas je vse najprej povabil, na to pa k jaslicam še dar pristavil, vas je iz sreče stran božični dan. Trije dobri moži nam so spet prišli, trkajo na srce polni radosti. Trije dobri moži, še vrnite se, hvala sem vam za vse, lepo nam je.
Krasna aplavz, presrečna, da danes ne, imamo danes v naši družbi prisrčnike v zadjih, seveda v zadju še vražje muzikante, tako da danes bo glasba imela skoraj da glavno besedo. Kako ste danes? Odlično. Ni čuje dobro. Odlično. Danes je tretja adventna nedelja, draga moja, kaj tebi pomeni advent? December, decembrski čas. Ste že prežgali tretjo adventno svečko? Danes še ne. Še ne, ja. Ker moji sploh še verjetno niso budni. Še ne, še malo počivajo. Ampak bomo, ja. Definitivno mi ta decemberski čas pomeni nekaj pomembnega, no. Ja, kaj? Ja. V bistvu, da preživljam čas z družino, da se imamo lepo. Krasno, tak. Krasno. Kakšno je bilo za tebe to leto, leto 22, ha? Se želiš kaj kmalo posloviti od njega, pa zakorakati v 23, ali kako? Ja, moje leto je bilo v bistvu ful fajn. Ja. Začela sem lepo s prisrčniki. Torej je bilo to leto?
Je bilo to leto, ko si začela? V bistvu smo že lani začeli, ampak ja. To leto smo pa res imeli ogromno nekih špilov, ogromno smo se podružili, tako da je bilo krasno, res super. Krasno, super. Jaz ti kar dam besedo, pa mi mogoče takole z besedo dve opiši našega. Ne kar ti dej, kako bi ga opisala vašega trobentača? Kakšen je? No, zdaj pa imaš tule le priložnost, ej. Pa tudi kaj takega, mogoče kakšno, kakšno popotnico za naprej, a ve, da se mogoče v letu 2023 pa malo popravi, ne vem. Ja, definitivno je zelo poseben. A poseben? Kaj to pomeni? Zelo je srčen, zgovoren, ja. Zabaven. Zabaven, tako dobro si ga opisala. Torej, dovolj. Poseben, ne? No, zdaj gremo pa na njega, no. Ta je pa poseben na kvadrat, ali kako? Ja. Kako bi njega opisala? Kako mu je ime pravzaprav? Andrej se je med zadnjimi pridružil tukaj. Ja, ampak midva z Andrejem se drugače poznama že iz srednje šole. Tako da se res že dolgo poznamo. No, krasno. To pomeni, kaj sta skupaj gulila šolske klopi ali kako? Sta bila sovrstnika, kako je s tem? Na isti glasbeni šoli smo bili. A, glasbena šola. Ja, ampak je pa leto starejši, tako da nismo bila sošolca. No, tako. Drugače pa tudi verjetno prisrčen, vidim zelo simpatičen, a ne? A rad kuha? A misliš, da on rad kuha? A rad kuhaš? Bomo kaj novo? Rad je. No, glej, levo krilo bomo pa v nadaljevanju smo znali, a ne, da ja? Tamle imamo enega slaščičarja, a ne? Ja, ki bo kaj kmalo, kakšno besedo dve rekel, ko bo naša Hana predstavljala svoje dobrote mame Pavle, kaj kmalo, ne? Ga vprašamo, ampak naslednja pesem bo pa kar zdajle z naslovom. Kaj ste pripravili za danes? Mislim, da imamo zdaj hvaležno. Hvaležno? Ja. Je že bila? Je že bila? Ali ni bila? Veš, jaz sem danes čist pobrkljala te vaše naslove in sem in tja in leva in desno. Katera bo zdaj vedno, ko objame me? Aha. Ta bo, ne? Mislim, da ja. A se radi objemate pri srčniki? Ja. A se tako, ko se vidite, ko pridete na vaje, objamete, ali sam grete njim druga, zdravo, servis? A ti kdaj njega objameš, ko se sečko? Danes sem ga. A res? Danes smo se vsi objeli. Danes ste se pa vsi objeli, no super, mi da se še pa nisva. Lej, se objed neč ne stane, veš? A veš kaj, dragi moji, dajte se malo objetile v zadih. No, evo, ker moram nekaj povedati, da objem nič ne stane, pomeni pa lahko zelo, zelo velik. Zdaj le čas za objemanje, torej vedno, ko objame me in prisrčniki. Zadnjič sem po dolgem času mesto šla.
vedno ko objame me, odveč so besede. Fantje pravijo mi, da ta tip ni za tebe. Meni pa srce drhti in nič ne pomaga. Aj, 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 aj. Nama najbolj važno je, da nama se rada. Vedno ko objame me, odveč so besede. Smo mi bili fajn v zadnjih zale. Vrhunsko. Aj, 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 aj. Vrhunsko. Jaz sem ful presenečena, draga moja družba, ker ta mladina toliko sodeluje. Jaz tudi komado res priznam, ne poznam, sem čist iskrena, ampak to lepo vse. In mi je všeč, da drug ensambl tako fajn poje in vse vejo. Potem sem pa jaz rekla, če bo tele Vitek pel, ki bojo oni zdaj igrali zdajle. Me prav zanima, koliko dobro poznate drug drugega. Hvala lepa prisrčniki za enkrat, hvala za tole čudovito vzdušje danes na tretjo adventno nedeljo. Zdajle se gremo pa malo posladkat. Pravi čas je že, Hana. Evo, zdaj si pa ti na vrsti. Svečko si pržgala, zram pa prinesla en kup vaših dobrot. Mama Pavla. Še prej pa moramo povedati, lahko se vsedete, fantje, ja? Ej, lahko pride sem, seveda, dam te tlele. Ne, ti greš sem. Tac boš najin okuševalec, veš? Jo, imaš rad sladko, ne? Hana, vmes, preden greva na čokolade, ne? Ti si eno tako res pozitivno, energično dekle, prihajaš natančneje, odkot najprej moramo povedati? Iz Kranja. Iz Kranja in zelo pozdravljamo vse tiste vaše prijatelje, ne? Tvoje mami, vsi, ki gledajo. No, tako, vse, ki imajo radi sladko iz našega konca, pa tudi vse okrog. Okrog. Moramo pa tudi povedati, da Hana tlele je pela vse, zraven je vedla. Sem, pa koliko to ti to vse veš? Hana, ti si ful povezana z glasbo. Ja, jaz prihajam iz glasbene družine. Moj ati pa moj brat sta oba glasbenika. Jaz sem tudi folkloristka pri folklorni skupini Iskra ime, ko že 16 let. Čak. Folklora, a je še kdo pri folklori? Daniel je bil včasih. Daniel! Daniel in prosim, Hana, to sem pa zdaj jaz točno vedla, veš? Ker takole, ne? Harmonka, prosim, harmonka, hiter, harmonko, nekaj bomo zašpilali. Prit sem. Zato, ker... Ne. Čaki, Dani, ti ne moreš verjeti, mi zdaj smo se to že vse zmenili, veš? Ja. Ampak nekaj je bilo, da jaz sem rekla, veš, danes bomo malo... Jaz sem pri folklori, sem rekla, o, pa bomo pa malo danes plesali. Jaz rekla, o, z veseljem. Sem rekla, veš kaj? Pricem. Kaj je mama? Mama je celo predsednica. Tudi ne še? Se ti si tudi plesalci, Barjena? Ja, samo za mene ni plesal. Čak malo. Veš, da sem odan zavrtil, ej. No, ampak, kaj počaki še. In bilo je tako, da sem nekaj, lej, mi bomo ti kar tega letovega, kaj dan za tebe sedi, bo šla malo plesat. Ja, s veseljem! In glej si ti to veselje, lega. Ja, a bomo zdaj malo, dejte hiter en harmonko naj vzame. Harmonka, pa neke kitara, hiter akcija, gremo, Alen bo vzel harmonko. In vidno sta pripravljena za eno, kaj bo ta raje, polka ali valček, jaz mislim, da polka mora biti, ne? Na poskok, torej, Dani, ti si plesal, ne, tudi Daniel? Tudi. Kaj, folklora? Še tudi plešem, na veselici. Ja, vse sem te jaz malo že opazvala, pa vem, da rad plešek, zato sem te dodelila, Hani. Folklora tudi ja, ne? Ja, tudi. Torej, tudi, tako da vidva korake, to vse dobro poznata, ne? No, in zdajle, a smo pripravljeni, daj malo en aplavz za Daniela in pa za Hano, ena fajn kipra. Polka, super. Evo, polka!
pa se primeta in hitro eno polko. Še, daj, ajmo! Popačkal, tako da je. Zdaj si si pa zaslužil en košček čokolade. Gremo za tole našo vizo. Krasno, plesali smo že, kaj šele bo do konca. Hana, torej ples folklora, ampak tvoja strast so pa seveda sleščice in pa en krasen produkt, oziroma produkti, ki so nastali pod imenom Mama Pavla. To je ena zgodba v zadju, slike imamo pripravljene, pa najbolj, da kar sama začneš, takore delček za delčkom, ne, odkrivati tole tvojo zgodbo. Ja, tako je. Mi smo pred 4 leti v Kulandiji v Kamniku odprli kavarno. Ja, sadihi. Ja. Veš, to je težko takole človeka, kar porim zelo spredi. Pa pa govoriti, ne? Veš, to vsak malo drugače zna, pa to je... Ja, ampak sta bila krasna. A ne? Evo, Kulandiji. Lahko še kdaj. Ja, še do konca daje nekaj časa. Hana, in greva zdaj, Kulandija. Ja, pred 4 leti smo odprli kavarno v Kulandiji in takrat smo imeli mi enkrat enih problemov, kako bi mi naši kavarni dali ime, ker karkoli smo se spomnili, že obstajali. Ker teh imen je že res eno malo morje, pa žal, eno leto prej je mama Pavla umrla in takrat smo se mi pa spomnili, zakaj pa mi ne bi po njej poimenovali vsega skupaj. Mi, da smo se res fino razumeli, ena taka povezana družina smo bili in tudi ljudje mamo Pavlo povezujejo z nečim domačim, z nečim dobrim. Vsak je imel ali pa ima eno staro mamo, ki je prišel k nej, pa je pri nej jedel najboljše kosilo, najboljše palačinke, puding, karkol. In res vzbudi pri ljudeh neko tako toplino, pa nekaj lepega. Kaj si ti pri njej najraje imela? Kaj je za tebe najraje oziroma pripravljala, pa ti je bilo najboljše? Moja mama je bila iz Zasavja, iz Trbovelj in mi smo rekli tej hrani, to je iz makaronov pa iz krompirja. To se pomešano skupaj, kako? Ja, to je taka hrana, ki jo Zasavci radi jejo in je mešanca makaronov pa tenstanga krompirja. In je ful dobra stvar. Jaz sem komorkoli sem to razlagala v šoli, ker smo mi iz Kranja zdaj, komorkoli sem razlagala, da jaz to doma jem, to so vsi rekli, o, fuj, kdo to je, makarone pa krompir, to ne gre skupaj, ampak mi doma smo pa vsi to ful radi jedeli. In to ti je ostalo spomin od nje, ne? Kaj pa kaj sladkega, ne? Glede na to, da si pa potem oziroma ste poimenovali po mami Pavli, po tvoji seveda stari mamici, pač to blagovno znamko. Kaj je pa takega sladkega ona zelo rada pripravljala? Moja mama je bila domačkom bolj take stare šole, tako da ona je pekla potico, štrudel, take sladke stvari. Jaz sem se pol usmerila sicer v malo drugo smer, ampak nekih osnov me je pa seveda ona naučila. Ja, tole zdaj lahko pogledamo oziroma vidimo, ker, veš, težko je se opredeliti na vse, ker ti imaš od čokoladic do sladolednega programa, gre pa vse za butične stvari, ne. Jaz sem bila pri teb, pri vas in ker sem jaz poskusila ta pistacijev sladoled, mislim, to je res P od pistacije, ne? Ni to nekje P, pa te pistacije ni noter, ne? Ja, res je. Povej, kdo te je pravzaprav navdušil, odkot ideja, da bi pa z eno mlado dekle, kot si ti, Hana, začela z čokolado, z sladicami, z dobrotami, se veš, pa obrati eno tisto ta pravo pota, ne? Ker se veš, čokolade lahko vsi, mislim, ne, vsi ne morajo delati, ampak čokolade so lahko povprečene, lahko so take, lahko so drugačne, ampak ti si šla pa v eno drugo smer. Ja, jaz sem po izobrazbi živilsko-prehranski tehnik in jaz sem se v šoli učila od vse, se mi bi profesorca okregala, ampak od vse svinarije, ki jo dajajo v živilski industriji noter v hrano. In meni je bilo ful pomemben, ker si probal čokolado ali pa kjerokoli drugo hrano, pijačo, da ima res okus po temu, kar je noter, da so res pristni okusi, ta pravi okusi, da ima naš jagoden sladoled res okus po jagodah, ne pa po nekih jagodnih bombonih. Ekstraktih, ja, pa nekih tvoja. Jaz sem se enkrat tako smejala, prišla ena gospa, pa je rekla, da njej pa naš sladoled ni všeč. Pa smo mi rekli, ja, povejte, zakaj pa ne, je rekla, čist preveč ima okusa po jagodah. In sem se jaz prav smejala, sem rekla, kako preveč okusa po jagodah, če pa jagodan sladoled. Tako da ja, meni je bilo fejst pomembno, da so
res, res dobri artikli. Je pa tudi pri naši branži zelo pomemben, da je tudi vizualno čokolada lepa, zato ker ljudje, ki vidijo embalažo, rečejo, oh, wow, to je pa lepo, to pa moram kupiti, ampak če jim pa poj vsebina ni všeč, se pa ne bojo vrnili, pa ne bojo spet prišli nazaj. Tako da se mi zdi, da je oboje zelo pomemben, pa da se dopolnjuje. No. Ja, omenila si torej material oziroma, kako bi rekla, surovine, ne? Ja. Surovine, ki res ti si perfekcionist, ba je, ne? Sem slišala od veliko ptička, ne? Da vsega, kar se lotiš, mora biti res perfekt, popolno in ne daš ven, dokler to ni tako, kot mora biti. Ja, res je. Včasih je to zelo dobra stvar, včasih me pa malo po glav tepe, ampak pol na koncu gotoviš, da se je splačal biti malo živčen pa malo slabe vole, ker na koncu res pride do nečesa res super. Meni je bilo na začetku, sem se malo spopadala s tem, ker jaz sem rekla, hočem najboljše surovine, hočem najbolj kakovostne stvari noter v čokoladi, tudi enka pa enega časa, pa na koncu koncev tudi enega denarja vloženega v to, da smo mi vse surovine nabrali, da smo najdeli vse artikle, da smo sprobali, testirali ljudem, strankam, potencialnim sosedom, prijateljem. Torej, to so bi zaprobati. Testi zajčki. Ja, lahko tako rečemo. Ja, sedaj bomo tudi malo testirali, ja, seveda si prinesla vse. In ja, torej začeli se pri teh testih in surovinah, ne, kaj zdaj, kaj uporabljati, ne, da bo to res nekaj malo drugačnega, da bo to, ki bo žal v usta, ne, da se ti bo potem še eno minuto, pa še več, pet minut, še ta okusa ne prava. Ja, jaz sem hotla, da so malo drugačni izdelki, no, da ni tako, kot vse čokoladnice v Sloveniji, pa tudi širom Slovenije, nas je res velik in se mi zdi, da se mora vsak potruditi biti malo drugačen, delati nekaj drugačnega, nekaj svojega in mi smo res odkrili oziroma razvili ene par različnih stvari. Tole, ki boste za vidva probala, so čokoami za rašidi pa karamelo, take fine hrustljave čokoladke, tako da pri nas ne delamo nekih klasičnih pralin, tako kot delajo druge čokoladnice, nimamo en kupenih različnih čokoladnih tablet, ampak delamo tako tele hrustljave čokoladke, kremino čokoladke, pavlice, ki so tam le v škatelci, bomo pa tudi probali take nižne, mehke čokoladke. V glavnem in kupenih takih malo drugačnih stvari. No. Tudi tole, kar zdaj ti gledaš, to so pa taka eno izmed najbolj priljubljenih čokoladnih daril, ki jih pri nas naredimo. To so tabelce različnih oblik, jih imamo različnih velikosti in potem oseba, ki naroča čokolado, zbere posip, ki ga bo dala gor, zbere obliko, zbere velikost, pa pa čist po svoje napiše neko besedilo, ki bi ga rad imel na čokoladi. Napisali smo že svega iz svašta. Daj mi povej, kaj je bilo najbolj, ker se ne vem, če si bila, upam povedati, ja, ker smo na televiziji. Ker si bila v zadregi, pa si rekla, tole pa ne bo šlo, ali pa ne vem, le, se lahko, zakaj pa ne, se ljudje smo si različni. Za Valentinovo jih naredimo kar neki, ki piše, dala ti bom. Ali pa se veš, to dala ti bom, so tri pikice tle v zadnjih, a veš, le, marske, je lahko. Maš prav, čokolado. Sej, ja, jaz bi pa tudi bila vesela, če bi mi mož tudi lahko napisal, dal ti bom, se za kva pa ne, se zdaj lepo enkrat telih praznikov, ja. Pa bo vam povedala tako med vrsticama, ne, ja. Da ful lepa darila. Krasno, ampak tudi moram povedati, da veliko stvari delaš personalizirano, torej res se potrudi za stranko oziroma za ljudi, se vidi, mene embalaža prepriča, veš, ker jaz sem tudi tako, jaz padam, jaz sem vizualni tip, ne, ja. Men nekaj tam razlagati pa tako, da mi ne seka ven, ne more, ampak krasno. Si to imela tudi ti ideje, kako oblikovati te škatlice, embalažo? Ja, jaz sem bila kar sitna, no, ko smo oblikovali tole embalažo. Sicer nam je malo zagodila korona, mi imamo čokoladnico, zdaj od let, zelo je bilo lih za Miklavža, no, je bilo 2 leti. Mogli bi mečken v začetku 2020 štartati, pa nam je potem tale korona malo ponagajala. In ko smo oblikovali embalažo, smo tudi spet, v kjero smer bi šli. Embalaž na trgu je že malo morje in pa smo nekako hranili neko eleganco, nekaj elegantnega. Tudi meni je bilo pomembno, da če nekomu ena oseba da našo čokolado za darilo, da jo lahko da brez kakšne dodatne vrečke, enega voja, ampak lahko samo vzame, prime in nese in je samo po sebi lepo darilo. Tako da smo se potrudili, no, da je tako malo drugač, pa vse en taka lepa, elegantna, pa tudi koliko je tale, naprimer, malo razigrana. No. Vidim. Hana, zdaj le samo poveva na hitro še, ker je čas opet za glasbo, kaj imamo vse na mizi? Tole, kar smo rekli, torej imate tudi fige, oblite, torej sadje, oblite v čokolado, pa samo čokolado,
Pa s koliko procentom čokolade je to oziroma kakava notar? Čokolada je neto grozno sladka, ima mečkan višji procent kakava, mlečna, 41% delež. To pomeni, da se že bliža počas temni, ampak ma, zaradi tega se kdo ustraši, pa pa grenka, pa je pa temna. Ni grenka, sladka je, ker je mlečna čokolada, ampak je taka prijetna sladka, ni tako sladka, da imaš poj, da ti kislina peče, pa še 3 dni cukor pustih. Temna pa tudi ni tako grozen grenka, ker včasih te temne čokolade ljudi odvrnejo, zato ker so take trpkega okusa, ker usta ti skup potegne, jaz rečem. No. Temna čokolada tle naša, pa ni to grozen grenka, ampak je taka prijetna sadenkasta, spet malo drugačna. Malo no. drugačna. Morate probati, ne? Ja, tako. Morate probati, dragi moji. Kje, kaj, kako v nadaljevanju? Zdaj samo pove, tole mava sva rekli. To so čokami. Čokami? Tle je ena fina zgodba vzadej, a mi? Je po francosko prijatelj. Oh, tako da so čokoladni naši čokoladni prijatelji. Tako da ja, teli so za rašudi pa karamelo, teli so pa za oreščki pa suhim sadjem. Ej, a si zato, Hana, da malo porazdelim tole? Ja, seveda. A ne, da porazdeliva? Ja. Vražje muzikantje, vi se pa pripravite na prvo pesem, ker zdajle, ja, jaz grem pa do prisrčnikov, da ja, lahko Hana, lahko ti, lahko tudi obe dve, za prvo pesem in sicer vražje dekle. A imam prav? Ja, mama, ne? Tako, pripravite se, mi pa gremo zdaj malo tole podeliti, ja, takole, čokolada bo danes res, tole tudi imela glavno besedo, kje lahko Hanine čokoladice kupite, tole v nadaljevanju, pomembno si je pa zapomniti, mama, Pavla, to je tisto, kar je najbolj pomembno, seveda pa ostalo v nadaljevanju, ne, kasneje. Zdaj, seveda, izvoli. Vam lahko tole pustim, tlele? Prva pesem? Navihano dekle. Aha, navihano dekle, jaz imam še stari seznam, se veš, ne? Torej, navihano dekle, zdaj le prva pesem v izvedbi, torej vražjih muzikantov, prisrčniki. No, zdaj me pa zanima, koliko boste vi tole zraven pela, ne? Boste? Ja, zdaj le ne morje, kaj malo čokolado. Mamo Pavlo, a ne? V ustih, tako da ne bo šlo. A se bojo potrudili. V prvo torej z nami vražji muzikantje. Please
bliže v oso, bliže v tja, je sveta vrtina. Pomembno je popolno razmerje okusa in sladkostnosti, da dobimo magičen izdelek. Lepo pozdravljeni ljubitelji čokolade. Prepričana sem, da lahko postanemo zelo dobri prijatelji, ker vsi vemo, da sladki prigrizki osrečujejo človeška srca. Z različnimi postopki naredimo gladko, svetlečo in dišečo čokolado. S posebno natančnostjo jo segrejemo in raztopimo, nato pa jo vlijemo v različne modele in posujemo s lastnimi koščki oreščkov in ostalimi dodatki za različne okuse. Na koncu dobimo svetlečo čokolado z lepim lomom, ko jo daš v usta, pa se lepo raztopi. Postopek, kjer kot rezultat dobimo sladki čokoladni izdelek, ki je osvojil moja in vaša srca. Sem Hana Kotar in predstavljam vam čokoladne izdelke znamke Mama Paula. Samo ti, samo ti, samo ti, mi sanje oživiš, samo Iskalo je srce, tebe je našlo, videla sem, da ljubezen moja večna
ustnic, želje iz oči, bil si moja polovica, zdaj pa manjkaš mi. Kdo nalil ljubezni čašo na ino je strup, kdo zamešal med poljube jezoino bub, nisva znala več obiti grdih vseh pasti, zdaj si rane celim sama in ob drugi ti. Misel na te ne zaspi, pa čeprav sem to hotela, tiha želja v meni še svoje hodi, ne uboga me. Misel na te ne zaspi, pa čeprav sem to hotela, tiha želja v meni še gori. A minile so noči, ko sva rada se imela, čas solze posuši. A minile so noči, ko sva rada se imela, čakam, da mi čas solze posuši. Bravo, bravo, krasno. Uživamo danes v polkih in valčkih. Malo smo se danes pomešali, krasna dva ansambla danes v naši družbi. Živjo, kako je tam zgoraj? Oblačno. Oblačno. Jaz še petke imam, ne? Jaz bi ti bila po mojem glih do tle. Ja, ne, bi se skoraj mogla jaz že tjale gor jeti. Krasno. Tudi tebe bom vprašala. Tako smo pod vtisom vzdušjem tega meseca decembra. Danes je Slovenijo pobelil tudi do nižin sneg. Upam, da zdrži do Božiča. Do Božiča. Vse to pa res, a veš, Božič smo ponovadi imeli kar brez snega. Pa ni Božič pravi Božič, ne? Je tako. Kako ti doživljaš tele decembrske dneve? Ma ne vem, eni sploh nimajo radi praznikov. Jaz imam zelo rada, sploh Božič, december, da sem lahko malo več skupaj z družino. Pa fajn se takrat je, to je še bolj važno. Še bolj važno, tudi rada ti kuhaš, kaj skuhaš. Seveda skuham, seveda skuham. Tvoja specialiteta je kaj? Rečemo v mesecu decembru. Kaj potica. Pa je res? Potica, res, pandje? Potica? Niso je še probali. Pa smo tam, ne? Ja. Tako da, novoletna zaobljuba, potica mora letos paditi. O, seveda. Ja, pa padla, ne? Dobre, ampak tudi tebe moram vprašati, ker vidim neki menjav, ne? Dekleta so se tudi tam pri prisrčnikih zamenjala, ne? Imajo novo pevko, novo deklet. Tudi ti si med, kaj, med frišnimi tle, ali? Pa zdaj sem pa že krene slabo tri leta. Že tretje leto teče. Že tretje leto teče, dobro, viš, jaz sem čist le še v ozadju. Ampak ja, kako se počutiš med temi vražjimi muzikanti?
vražje. Vražje, dekle, ne? Krasno. Le, on je tako zdaj pogledal. Ja, ne? Ja, krasno, ne? No, pa dajmo vražati. Kako je tako ledečvo imeti pod kontrolo, pa v bistvu obrzdati vse te energije ženska, ne? Kaj ponovat smo? A veš, ženske je največji problem v ansamblu. A to drži? Ja, ja. Vse vem. Pa ne samo v ansamblu. Ne, se bo, se ne. Ja, ne, mi se čist dobro počutimo, Eva je super, tak da. Ne bi zamenjali. Smo se ujeli. Ne bi zamenjali. Zdaj, čakala sem, da še rekel ne. Ne, ne, sem rekel. To je in pika, ne. Veš kak, energija mora biti, ne. Sem rekla, da mora pasiti, kam rekla. Sej, ker jaz pa vem, da ti bi pa to urenk, lele, se tlele smo pa mi bila krpen in gliha, veš? Ja, tudi. sma kar to. Ok, vražim muzikantje. Alena sem že imela prejšnjo nedeljo čast tukaj le malo spraševati, ne, in ga izcono. A ti si ga gledal? Ja, jaz sem ga gledal, ja. Ti si ga gledal, ne. Je rekel, ovo gledajo, ne. Ja. Danes pa tle, ne. Danes pa tu. Bili ste zmagovalci Polka Valček, a ne? Ja, res je. Kar nekaj festivalov pospravili pod streho, a ne? Uh-huh. Ja, kako, če bom tebe vprašala zdaj naprej, 2023, kakšne cilje ste si zastavili? 2023? Že imate kakšne cilje? Cilje, kaj pa vem, verjetno bojo neki novi komadi. Ja, verjetno. Tudi danes bomo premierno enega izvedli. Opa. Uh-huh. Na koncu Vražje dekle je naslov. Uh-huh. Za festivale pa tako smo se kar odločili, da v bistvu se jih več ne bomo udeleževali. Te prestarja, ne? Ne, tisto smo, nekaj let smo se udeleževali festivalov, smo tudi nekaj nagrad dosegli, tako da... In presegli pričakovanja? Ja, ste bili presrečen takrat? Nismo vedeli. Trobentač, dam tudi jaz še tebi besedo, ker ponovat ste vidi desno, levo krilo čist, ne? Ponovat bolj sredina govori. Kaj boš pa ti rekel? Kakšno bo leto 2023? Pa kakšno je bilo 2022 za vražje muzikante? Ja, leto 2022 je bilo perfektno. Mm-hmm. Mislim, da smo izvedli polno enih lušnih špilov, krasno, veselic, porok. Krasno. In upam in pričakujem, no, da bo leto 2023 glih tako. Krasno. Mogoče še bolj polno, še bolj veselo, še bolj vražje. No, glej, dam ti besedo, kakšno popotnico bi dal za naše gledalke in pa gledalce? Ja, želim vam, da v leto 2023 no, vstopite tako kot mi, polni muzike, polni dobre volje, da boste tele pač, praznične dni preživeli, kar se da lepo, v krogu družine in, tako kot je rekla, dobre hrane. A ne? Krasno, da... krasno, super. Zdaj je čas za naslednjo pesem. Katera bo ta? Boš ti vedela, bolj polona. Jaz pa, veš, da danes sem pa čist. Ne zanikaj. Jaz sem danes, veš, Alen, čist, ne? Ja, mislim, dve fori sta danes, ki jih bomo na koncu mogoče povedala, ne? Mislim, jaz sem čist odštekana. Eno polko sem jim novo dodala, tako da novo polka bo verjetno naslednji naslov, ne? Prvas pa jutro. Tako da zdaj z nami torej vraži muzikantje v tretje, ne? In pesem Ne zanikaj, nikakor ne. Se prepletajo, ti pa delaš se, da ne vidiš me. Jaz se grem s teboj, igro najino, da te ne poznam in pogledam stran. A v resnici sva vulkan, ki čaka svoj dan v globini vre. Bitka src začinja se. Ne, ne zanikaj, kar je na dlani, da te obrne moj nasmeh. Da svet se ruši ti pod nogami. Ne, ne zanikaj, da sem tvoj greh. Braniš svoj sloves, mačo moškega, sorry, dragi moj, vendar ne z menoj. Tu potrebna bo druga taktika, z glavo dvignjeno. Hodim jaz lahko, a v resnici sva vulkan, ki čaka svoj dan.
Slabna hitrost, tole smo zale res fajn zaštrikali. Hvala lepa. Neprisrčni ste bili, ja, vražji muzikanti. Hvala lepo za enkrat. Zdaj je čas, ne, da zopet nekako, ne, našim borbončicam, lahko se sedete, hvala, ja, borbončicam zopet nekaj dodamo. Malo smo dali sladkega, ne, ravno pravšnjo dozo sladkosti vseh dobrot mame Pavle. Hrana je danes z nami. V nadaljevanju bo povedala, kje vse te dobrote njene lahko seveda dobite, poskusite in pa seveda podarite. Zdaj je čas, mesec december, za obdarovanje in mama Pavla in vse te dobrote so lahko krasno darilo. Potem je pa že seveda krkaj kmalu Valentinovo, tako da tudi to je seveda lahko krasno darilo, čuža čokolada pa itak, ne? Vse gre skozi, vse veste, ne? Skozi želodec, sledi poljub, potem pa še marsikaj. Takole, grem jaz na tole stran. Lahko? Pa gled, ne, ček malo, pa tlele se rinem. Joj, bom šla tukajle. Ha, Nika. Nadaljujeva, kjer so ostali prejšnjo nedeljo. Danes tudi z nami, ne, penine pa vina Matečko. Tako je. Ja, mi smo to vse zanč poskusili enkratno, fajn smo se imeli. Jaz sem to tudi domov nesla, pa Sionka se veš, le zmaga. Ja. Roka tako. Še enkrat ne, pa povemo, kaj ponuja vina Matečko vse? Torej, mi smo se nekako v zadnjih letih specializirali bolj za penine, tako kot si že prej povedala. Torej, v zadnjem času bolj sadni okusi, jagoda, malina, pasjonka pa bela breskev. Pa imamo tudi personalizirana darila oziroma etikete, tako sem danes zraven prinesla, imajo tudi vraži svojo etiketo. Opa, no. lejti to. Tako da, to bomo danes tudi odprli, če bojo dovolili, no. Mislim, čak, ma mi že čakamo, ne? Ja, tako. Evo, to je čist personalizirano. Zdaj, jaz nisem en tak specialist za to, ampak jaz bi se pa dan z tega lotila. Vmes pa bomo pogledali tudi neki fotografiji, degustacije, vaše domačije, kje ste, a ne? Pa greva kar od začetka, ne? Kje se nahaja domačija, kaj nam se ponuja in kako seveda pride do tja. In kakšne so te vaše degustacije? Delam prava, ne? Malo manj prijet, ne? Ja. Ne, ja. Te ne bo bušno loven. Ne bo bušno loven. Ok. Ja. Ne, se lahko kar žičko pustiš. Lahko žičko, kar dam gor. Aha, gor. In zdaj to tako, ne? Ja, tak. Ok. No, pa greva. Kje se nahaja domačija? Torej, mi smo v okolici Maribora. Natančneje v Jakobskem dolu, to je ena taka mala vasica. Evo ga, super. Je šlo dobro, ne? Ja, odlično. Otiti, bomo malo sprobali. Bo to gospod Alen nalil. Bo za naše prisrčnike tudi kaj ostalo? Ja. Bomo malo porazdelili, ne? Ja, mislim, da dovolj kozarce. Tako. Ja. Takole, pogledamo zore, ne, torej slikce degustacij, pa bom te kar poprosila, da malce pokomentirava, ne, tele naše fotografije. Sva rekli, domačija, kje? Torej, v mali vasici v Jakobskem dolu, tako sem že prej rekla, torej sem že četrta generacija, ki se v bistvu ukvarja z torej, vinom. Drugače je zaenkrat moj ata, še lahko rečem, šef tega. Tako sem rekla, prvo smo začeli z mirnimi vini, torej z botelčnimi, zdaj pa nekako, kak je on nastopo tudi s peninami. Tako da nekako s tem bolj prodiramo na trg. Enkrat leto imamo mi v sklopu našega kraja dan odprtih vrat, se vsi vinogradniki v bistvu nekako na svojih domačijah zberemo, pa imamo pač potem degustacije. Drugače pa smo prisotni tudi na kakih drugih v Ljubljani, na Radgonskem sejmu smo že bili tudi tu v Kranju. Tako da, ja, v bistvu so nas povabili tudi v Celje, ker so videli ravno to oddajo prejšnji vikend. Res? Tako da, ja. A ti to res? Ja, tako. Krasno, tako kaj to pomeni? Kam boste odšli? Mislim, da je v Celju, mislim, da mesecu marcu se nekaj prireja, koliko je men oče kaj omenil. Super. Tako da se bomo... Opa! Ja, tako na zdravje, ja. Ja, krasno. No, zdaj le, evo, to je pa domačija. Tako. To pa je pa domačija. Ja, kaj zdaj to pomeni, kako lahko pridemo k vam degustirati, kje lahko penine vse kupimo? Zdaj je mesec decembra, ne? Čas obdarovanja. Penine se lahko načeloma kupi oziroma na splošno vina pri nas, je pa tudi se da zmeniti za kako dostavo, ali je to Koroška, okolica Ljubljane, se da zmeniti. No, drugače pa bolj kot ne imamo prodajo doma, nismo v nekih trgovinah, tja pa če vseeno trg, ker
na basam, lahko rečem. Tako da ja, drugače pa za degustacije tudi za kakve večje družbe se da zmeniti, pa lahko dobijo tudi kak narezek z domačimi proizvodi. Domačimi proizvodi, to pomeni, da sodelujete tudi z občani oziroma s tistimi lokalnimi, a ne, tako, predelovalci. Tako, v bistvu je nekako to, taka mala vas, pa toliko imamo enih ponudnikov od suhomesnatih izdelkov do sirov in vsega skupaj, da bi bilo škoda, da v bistvu ne bi to potencijal izkoristili. A ste sprobali? No, zdaj mi pa povejte, prosim. Zdaj le smo poskusili kaj? Ta je bela breskev. Bela breskev. Tlele imamo tudi, smo rekli, najbolj zadnji produkt je malina, ne? Tako. Malina, jagoda, dajmo še tisle malo pokazati. Gospod Alen, takole. Jagoda. Jagoda, krasno. Kakšna mora biti zdaj temperature za te penine? Pa vrtetje ne smemo, ne? To sem si zapomnila za zadnjič. Naučili. V bistvu je najboljše pač, da se da hladilnik. Fajn je, da je malo hladna zaradi okusa, pa tudi peni se ne na tak fejšče hladilniko. Vseeno pa ne sme biti prehladna, ker potem spet aromo zgubi. Tak da, hladilnik je najboljša rešitev. Kako je z, ok, določen procent alkohola prav gotovo je, ne? So pa različna, ne? Naprimer, tale ima 7,5, taka nežna, skoraj da bi rekli damska, ne? Vse imajo tu nekje 7,5, vseeno so malo blažje, no, lahko rečem. Rekli sva zadnjič tudi, da je čas torej zdaj za obdarovanje in to so te embalaže, v katere lahko, a ne, damo tole? Ja, ene so primerne za botelke, torej ta je za botelke, ta je potem za pač penine. Tako da, to je pač en taki leseni dodatek. Ki se pač lahko da zraven, pa je še pol kot dodatek, kot darilo. Krasno. To je tvoj oči? Tako. Ja, družina vsa pomaga in je pri tem delu zelo vesna. Ja, evo, tu smo. Tako, moj oče, mama pa jaz. Tako da, sta pa še potem babica pa dedek, ko pač še tudi pomagata. Ja. Bratec pa še premajhen. Torej, kaj smo rekli, kje se da dobiti penine? Ja, pač na naši domačiji, ali pa potem pač kot, da se pripelje kam. Pripelje, torej pripeljete, pokličejo. Kje vas lahko najdemo? Facebook, Instagram? Ja, Facebook, Instagram, imamo tudi spletno stran. www.matecko.s. Ja, mi na Matecko so lahko tudi na mail, številka, nekakorkoli vse je, tako da. Kaj pomeni tole? To tvoje oči drži kakšno priznanje glede vina, kako je s tem? Ja, to sicer zdaj nisem točno prepričana, da ne bom rekla nekaj na pamet, smo pa bili, mislim, da par mesecev nazaj smo zmagali v Londonu na eni izmed tekmovanj s peninami, to imam tudi zraven, to je pa iz Jurke penina. Res? Ja. Mislim, a to, imam vprašanje, a to bi mi še pa lahko eno dan sprobali? To je v bistvu pa zadnja, tako da to pa ne. Zadnja, to pa, ne, to je to. Ne, ne moramo sprobati, tako? Ja, žal. Ok, žal, ja, ampak jo morate pa tako skrbno hraniti, a ne? Ja, ker to je v bistvu bila prva taka penina v Sloveniji, tako da jo je oče potem tudi klasificiral. Krasno, krasno. A še za men kakšen kozarček ostal? Le še, ne? Gledajo se vsi zdaj tlele, a ne? Je dobro, je okusno, a ne? Ja, krasno. Hana se je tudi zelo, zelo potrudila, prinesla danes ene take, torej vse njene dobrotice. Hana, pridi malo sem, deva mi dve seveda tole še povedati, pa mikrofonček dati. Hana, kaj držim pa zdaj v rokah? To so pa cake popsi. To že pa zdaj vsi gledamo, a ne? Zdaj imam, da boste lahko vsi probali. Krasno. Tortice na palčkah, noter je taka fina čokoladna masa z nutelo, z lešniki, oblite so s čokolado, tako da fajn hrustne, posute so pa z različnimi posipi, lešniki, pistacijam pa malinam. Za otroke imamo pa tudi take različne mrvice, imamo pa tudi eno tako fino škatelco, ki mi smo pogruntali en tak lušten sistem, kako mi te cake popse zmrznemo na en poseben način in jih lahko stranke naše kupijo, jih dajo doma v skrinjo in iz skrinje vzamejo, po pol ure so pa take, kot da bi bile pol ure nazaj narejene, frišne, tako da se jih da tudi v taki embalažci po 4 kupati. Krasno. A vi to pa ve? Kaj smo? Zdaj smo pa malino odprli, to pa je še, pa maline pa res še nisem probala. A tole imam jaz, ne se? Tako da, a veste kaj, dejmo se zdaj vsi kozarčke v roke. Dejmo kozarčke v roke, pa tole sploh, pa dejmo se ostati, pa dejmo tisto, ne? Ja, tako, gremo bližje, evo, gremo bližje, konc leta se približuje, ampak po pameti, a ne, Matečkova penina, krasna, krasne seveda sladke dobrote mame Pavle. Ampak, a smo pripravljeni? Kolikor kaplic, toliko gorit, bog nam daj nas sveži vjet.
ki si zelo se drži, da za našo družbo ni. Živijo, oj, živijo, oj, živijo nas ljudi. Ej, Marjan je imel rojsten dan, moj sosed, a mu zapojmo vse najboljše, dragi Marjan. Tri, štiri, zdaj. Vse najboljše za te, vse najboljše za te, vse najboljše, dragi Marjan, vse najboljše za te. Krasno, zdaj smo si pa zaslužili, a ne? Da, Marjan, za rundo, ne? Prav gotovo, ker na njegovem piknik prostoru se odvijajo različne zabave, poroke, piknik prostor Veniše, tako da morda pa bomo povabljeni zdaj lepo odaji. Ja, zdaj le gremo, a ne, takole, zdaj le se pa vraži, zopet ne vraži, ja. Prisrčniki se pripravite za naslednjo pesem. O, to so komi čakali, Hana, veš. Poglej ti to, izvoli, takole. Naslednja pesem Prisrčniki, zdaj pa jaz tole moram malo pogledati, a ne? Ja. A imamo hvaležna? Krasno. Hana? Ja? Mi imamo vsi takole, jaz zdaj skačem malo sem, pa tja pa me kamera lovi. Draga družba, a imate vsi? A ste dobili vsi? Vi pa malce kasneje, ne? Zdaj le torej pesem, pa Prisrčniki so že čist takole na ofa, ne? Ste pripravljeni? Zdaj le prisluh torej pesem Hvaležna. Prosim. Boste eno še zaigrali, ne, tudi ta zadnjo, potem pa za konec seveda še vražji muzikantje, ampak do tja je še nekaj minut. Tlele moramo pokazati, ne, Hana, torej mama Pavla, jaz ti kar dam besedo, da prebereš tale čudovit stavek. To je ena zgodbica, ki spremlja vse naše čokolade, je na vseh naših čokoladnih izdelkih, na naši spletni strani, v glavnem na vseh naših oglasnih stvarih in govori, zakaj je čokolada dobra, pa kdaj moramo čokolado pojesti. Glasi se pa takole.
Čokolada je prijetna razvada ob vseh priložnostih, z okusom, ki nas objame in poboža. Tista hrana za dušo, ki nas vedno razume in potolaži. Košček za potešitev lakote, še en košček za energijo in eden za nasmeh. Zate in zame vsak dan. O, krasno. A smo vsi nasmejani danes? Ja. Ja. Vsi smo nasmejani, bravo, Hana. Zdaj, preden zaigramo naslednjo pesem, kot sva rekli, ne, ki lahko najdemo, oziroma nismo še rekli, ki lahko vse te vaše dobrote kupimo, najdemo, naročimo in se seveda v teh prihajajočih sedneh posladkamo. Naše izdelke se da dobiti po kar nekaj butičnih trgovinah po Sloveniji. Zaenkrat smo sicer še majčkem bolj razširjeni po Gorenjski z Ljubljano, ampak smo pa tudi v centru Celja, v trgovini Grofina, tako da nas tudi Celjani vsi lahko najdete pa pridete v fizično trgovino. Drugače pa da vse naše čokoladne izdelke naročiti tudi po spletni trgovini na www.mamapavla.si in je prav taka luštna trgovinca, formularček, poklikate, naročite in v parih dneh dobite na dome na tako sladko pošiljko. Krasno! Torej, za vse je poskrbljeno pri mami Pavli. Ja, morava se seveda še dotakniti teh personaliziranih zadev. Zdaj le podjetja kar fest iščejo, ne? Personalizirana poslovna darila in čokolada je ena izmed teh, ne? Ja, tako je. Čokolada je res eno lepo poslovno darilo, ni nek... Jaz rada rečem nabiralec prahu, ki ga postavimo nekam na eno polico, pa ga imaš slabo vest, poj, ne veš, kam bi ga dal, pa ali bi ga spravil, ali čokolada je pa ena taka stvar, ki je hvala, ki sem jo prinesel, pa ful je bila dobra, pa tako ostaneti v enem lepem spominu in moram potrkati, no. Veliko podjetij se odloča takole za personalizirano čokolado, res je neko lepo darilo, pa vsi imamo radi nekaj za pojest ali pa za popit. Krasno, poskrbite pa tudi za otročke. Ja, to je pa en hit zime, oziroma zdaj smo tudi se razširili malo v celo sezono, tako da se da dobiti take leluškane čokoladne lizike z različnimi motivci gozdnih živalic, tako da same sladke luštne stvari. Top. Zdaj je čas za glasbo, Hana. Vidiva se seveda v prihajajoči se oddajah. Za Božič bo z nami in potem tudi za novo leto, tako da bova vse predstavile. Zdaj je zopet čas za prisrčnike in pesem. Ha, ne pridi prav. Prav potiho si skrivaj, kaj imel bi rad, tvoj mi povedal je smehljaj. Skočil mi v srce, kot pred tabo še nihče. Dobro, da pri tem fantje dobili niso te. Kradel si mi smih, stopo ljubov in še kaj.
pomembno je popolno razmerje okusa in sladkostnosti, da dobimo magičen izdelek. Lepo pozdravljeni ljubitelji čokolade. Prepričana sem, da lahko postanemo zelo dobri prijatelji, ker vsi vemo, da sladki prigrizki osrečujejo človeška srca. Z različnimi postopki naredimo gladko, svetlečo in dišečo čokolado. S posebno natančnostjo jo segrejemo in raztopimo, nato pa jo vlijemo v različne modele in posujemo s lastnimi koščki oreščkov in ostalimi dodatki za različne okuse. Na koncu dobimo svetlečo čokolado z lepim lomom, ko jo daš v usta, pa se lepo raztopi. Postopek, kjer kot rezultat dobimo sladki čokoladni izdelek, ki je osvojil moja in vaša srca. Sem Hana Kotar in predstavljam vam čokoladne izdelke znamke Mama Paula. Samo ti, samo ti, samo ti, mi sanje oživiš, samo prihajamo do konca, ne, današnje oddaje. Draga moja družba, še nekaj sem zdaj, ne, zvedla, pravzaprav sem malo pozabila. Še enega Marjana imamo, našega prijatelja Štalekar. Marjan iz Starega trga, Dominika, zdaj si me seveda iz Solno dobje, tudi ti vrgla. Damo še hitro za Marjana, ne. Vse najboljše za ti, vse najboljše za ti, vse najboljše, dragi Marjan,
pred koncem smo. Hana, ti se mi kaj kmalo pridi sem, lej, pridružiš za tale, seveda finiš v letošnjem letu. Kaj kmalo boš zopet z nami, ne? Še enkrat, kje lahko dobimo vse te mame, pavlice tvoje? En kup naših dobrot se da kup. Ja. A lahko jaz vmes, kar ti delala hiter, malo takole, ne, boš povedala, bom jaz malo razdelila našim gor. Ja, seveda. Evo, prepuščam novo voditeljico, mate, lahko je kar tam. Lepo zdrav vsem skupaj. naše izdelke se da dobiti v najrazličnejših butičnih trgovinah po Kranju, Ljubljani, širši Gorenjski in pa v Celju, v Grofini. Tamle mi kaže, da moram veliko govoriti, tako da... O vinu? O, kaj pa naj te prašam o vinu. Katero vino oziroma katero penino bi kombinirala s čokolado? Naše najslajše vino je Sladka Jurka, to je eno buteljčno vino načeloma, ki je rdeče. In so načeloma povedali, da se zelo dobro kombinira zraven sladicam. Tako da to bi bilo eno tako, res za zraven. Kaj pa ne te zdaj še prašam? Hana, jaz te že rešujem. Evo. Ne, ti si me v vodo porila, zdaj moram pa plavati. Zaboj, a ne, to pa ne. To pa ne, lahko zaplešem zapila, pa ne bom, kot te uslušam. Hana, ampak gled, ko en voditeljsko je uverturo spamela zdaj, ne? No, evo. Ampak je včasih kar težko, ne, stati lele pa nekaj govoriti, ja. Tako da, aplav za Hano. Takole, zdaj vas pa res vse vabim, da prisluhnemo zadnji skladbici, zadnji pesmici za danes. Krasno je bilo, čudovito je bilo. Mi bomo zraven zaplesali, vražji muzikantje in seveda prisrčniki, pridite v našo družbo, Hana, tudi ti in pa seveda Nika. Drage moje dame, bomo danes zaključile tole oddajico, a ne? Ja. Nika, jaz sem zelo vesela, da se je po prejšnji oziroma torej zadnji oddaji, ko smo bili skupaj, zgodilo to, da so te povabila, ne? Kje bi, to torej Celjana, ne? Tako, ne vem zdaj točno kaj, ampak ja, v bistvu kot degustacija v Celju, tako da. Super. Hana, moramo pa še nekaj povedati tudi pri tebi, da ti bi bila prisotna v Knežjem mestu. Ja, z največjim veseljem. Ampak kaj je bilo, v bistvu degustacija bi bile, ampak zaradi dežja so nekaj odpovedali. A ja, sem te narobe razumela. Ja. Ja, mi bi mogli biti v centru mesta na tem prazničnem sejmu na Lučkah, ampak je bil grdo vreme, dež, tako da so odpovedali. Ampak vsi tisti, ki ste hoteli priti v Celje, pridite zdaj v Kranj, kjer smo od 16. do 30. tako da se bomo skupaj sladkali. Krasno, super, lepa popotnica za sladko popoldne današnje, seveda nedeljsko. Kljub temu, da je danes takšen en turoben dan, se mi imamo. Kako se imamo danes? Fajn! Super! Super, bravo! Prisrčniki, dejte se zdajle malo ustati, zadnje krilo, tako. In zaplešemo. Zadnji valček ne bo, bo pa zadnja polka danes, ne? Alen, za konec smo ste pripravili kaj? Ja, za konec smo pripravili premiero na TV Celje, tako da... Ne, se kecat. Dajmo ti stuž. Kaj bomo poslušali? Čist nov komad. Čist vroč si. Ja, sem vroč. Jo, kar kadi se. ki je pisan posebej za našo Evo, ker je ona tako vražje dekle. Komad sicer izide danes komet ob 5 popoldne. Tako da kaj pomeni? Ob 5 je premiera na YouTubeu? Ja, na YouTubeu, na Facebooku, na socialnih omrežjih, ampak tako da, TV Celje bo pa prvo pač. Jaz sem zelo vesela. Ja, ja. Kdo je napisal pesem, kdo je napisal besedilo? Sodelovanje Primoža Ilovarja, Igorja Pirkoviča, Majko Rešarja, Luko Krofa. Pa še malo mene zraven, tako ti si dodal... Jaz sem harmonko posnel. Krasno. Govori o vražjem dekletu prav gotovo, ne? Ja. O popotnici za 2023 bom tudi tebe vprašala, naše gledalke. In gledalci zdaj še z nestrpnostjo pričakujejo, kaj boš povedal. Kaj jim boš povedal za novo leto? Bom zelo kratek. Uživajte, koliko se le da, čim manj se sekirati, pa ostanimo zdravi. To je to. To je to. Super. Res super. Krasna popotnica. Lepo mi je bilo v vaši družbi. Lepo se imejte, radi se imejte, danes se veliko objemajte.
In ja, kakšno sladko skušnjavo, ne? Če imate doma mamo Pavlo, dajte si odpreti in seveda poskusiti in se posladkati. Zraven pa dodati absolutno še matečkovo, torej penino. Mi smo prav gotovo trikrat za, ne? Za mamo Pavlo in za peneče vino oziroma penine matečko. Vse to najdete na njihovih spletnih straneh za konec. Pa, draga moja družba, hvala lepa za prijazno in prijetno druženje danes. Srečno po domov. Vraže dekle, premierno. Ej, roka tako. Srečno in nasvidenje. Kdor bo hotel z mano bit, bo moral.